gotovo v letu 2012, ko sem prisegel, krize še ni bilo konec, skrbi, tudi rane, ki jih je pustila, so bile globoke. No, potem pa je sledilo tja do leta 15-16 obdobje okrevanja, vrnil se optimizem in tudi sicer je potem vse do COVID-a Slovenija napredovala, tako kot večina drugih držav. S COVID-om so se pokazale neke razpoke, tudi v zaupanju, v institucije, v znanost, ampak tudi nič prav posebej samo za Slovenijo ne velja to. Velja za cel razviti svet. Zdaj bo zelo pomembno, kako se bomo skobacali iz te krize, ki prihaja in tukaj ne morem biti, kako bi rekel, prav optimističen v tem smislu, da bo to kratka kriza, ta vojna bo dolga, bo imela posledice, upamo, da ne bo pretresla svet še bolj kot ga in da bomo vendarle omejili to škodo, predvsem pa, da bomo solidarno prenesli to breme teh stroškov, ki bodo nastali. Ne?